Spoštovane gledalke in gledalci, na televiziji AS se postopoma pripravljamo na prenovitev obstoječe programske sheme, kar pomeni, da boste čez čas, upajmo, da ne tako dolgo, deležni še bogatejših vsebin, še pestrejšega programa in še več pomembnih, izzivalnih, aktualnih pokritij dogodkov, ki zaznamujejo pokrajino ob Muri. In del te nove sheme želimo, da bi postalo tudi redno srečanje z cerkvenimi predstavniki oziroma predstavniki verskih skupnosti. Nekaj od tega že počnemo v oddaji Duh veje, kjer hoče. Vendar vidimo, ker je odziv precej pozitiven, da je želja gledalcev, in tudi mi smo ocenili tako, da je to dobro, da bi to plat, to ponudbo televizije AS še dodatno obogatili. In nekako smo skupaj prišli na idejo, da bi mogoče ustvarili redno mesečno oddajo, v kateri bi se pogovorili tudi z lokalnim škofom, ordinarjem, monsignorjem doktorjem Petrom Štumfom, o vsem tem, kar je aktualnega v škofiji. In tega je zelo veliko. Danes tako začenjamo prvo oddajo, in z veseljem pozdravljam torej v naši sredi monsignorja doktorja Petra Štumfa. Gospod škof, lepo pozdravljen. Bog dan in dober večer, gospod doktor Bernard. Se je nabralo za več oddaj, ne samo za eno. Mislim, da. Hvala lepa za povabilo v studio in pa za možnost pogovora v tej zanimivi oddaji, ki ste dali naslov Škof mimo prižnice. Malo neformalno, malo uradno. Tako, ponavadi ljudje škofa vidijo v cerkvi ali v kakšnem kulturnem dogodku, kjer pač spregovori v cerkvi v smislu znanjevanja Božje besede, tudi včasih aktualnih vprašanj, ki se tičejo socialnega nauka cerkve oziroma moralnih vprašanj. Na drugih dogodkih izven cerkve seveda tu in tam mogoče kakšen govorec, v smislu bodi si narodnostnih vprašanj in podobno. Drugače pa seveda je škofa bolj težko možno slišati, tudi seveda zato, ker ima ali pa tudi večkrat nima možnosti povedati stvari, kot so v živo oziroma v studiju preko kamere, kar pa mislim, da je to dobro, že zaradi resnice kot take, do katere imajo ljudje ne samo pravico, ampak tudi dolžnost, da jo vejo. In mislim, da bo ta oddaja tudi k temu dodala lep prispevek. Saj ne nazadnje, ni to malo čudno, ne, da bi nek lokalni škof ordinari težko prišel do medijskega prostora, oziroma da bi se čutil, da je tudi na tem področju nekako zapostavljen. Čemu pripisujete, da mediji recimo vam ne omogočajo, da bi rekli to, kar želite, ali da ste cenzurirani, omejen prostor, čak, medijski, kakorkoli. Zakaj bi to? No, včasih gre za cenzuro, včasih pa gre za ignoranco. Ja. Namreč v 17 letih mojega škofovanja sem že rekel marsikaj. In v slovenskem prostoru sem pač znan kot škof, ki pove stvari tako kot so, brez nekih olepšav ali diplomatskih ovinkov. In seveda to nekako vedno bolj postaje tudi moteče za medijsko srenjo, bi rekel bolj neugodno, zlasti za njihove lastnike. In vemo, da pač medijski prostor danes v Sloveniji je obvladovan iz enega samega centra, in sicer centra moči in kapitala. In seveda tudi ta center naroča svojim medijskim hišam, kaj naj poročajo, kako naj poročajo, kom poročajo, dela tukaj selekcijo, tudi med sami škofi, kako jih predstavljati. Seveda tudi z namenom nekako, da bi vnesli delitve v škofovski zbor, ampak seveda to jim ne uspeva, ker škofje pa smo toliko pri pameti in zavesti, da vemo, kam stvari peljejo. Škofje, ja, verjamem, da to neko modrost, izkušnjo imate, ampak tega ne bi počeli, če pri običajnih ljudih vendar le ne bi dosegali svojega cilja, ne? Da ljudje začenjajo verjeti njihovim predsodkom, uredniškim politikam. Enostavno se mi zdi, da vsaj na televiziji AS tega očitka
toliko ne moremo prevzeti nase, ker dovoljujemo namreč prostor tudi vsem tistim, ki povesti po resnici čutijo, da naj povejo, kar želijo povedati. No, tukaj je ves čas delovanja televizije AS, ne samo zato, ker smo dobri sosedje, ampak že zaradi same televizije, to sem res čutil, neko nepristranskost tudi v odnosu do katoliške cerkve, do njenih predstavnikov oziroma tistih, ki ste jih vabili v pogovor. Bil je ta pogovor vedno zelo diskreten oziroma tudi na kulturi, torej na dialogu, kulturi in pa seveda tudi zelo zavezan tako resnici, tako da z naše strani smo vedno tudi iz te televizije nekako čutili pač eno neko poštenost v tem oziru. Ne? In zato mi ni bilo težko se odzvati vašemu mobilu, da sem prišel sem v studio na ta pogovor. Seveda, naš medijski prostor je tukaj, rekel, zelo, ne morem reči večplasten ali multikulturen, ne? Ampak je zelo poenoten, zelo ideološko, rekel, usmerjen. In na žalost, to tudi tako kot drugo po Evropi, ta medijski prostor ne informira in ne formira, torej ne oblikuje, ampak je v službi dejansko neke ideologije, ki pač ima preko svojih medijev namen doseči čim več ljudi in seveda jih tudi tako vzeti pod neko svoje vplivanje in seveda tudi svoje uzurpiranje ali pa celo zlorabo za svoje interese in bova še mogoče tudi v pogovoru kaj rekla, ne, v igri vsega tega je pa denar. Ja, ker nam je vtis naredil Balzac s svojimi izgubljenimi iluzijami, kjer opisuje mladeniča, ki se želi uveljaviti kot pisatelj, potuje v Pariz in ker ne more takoj začeti kot pisatelj, začne delati pri nekem lokalnem časopisu. In potem kot nek motivacijski, ne vem, samo kot tisto res motivacijo do urednika reče, ja, mediji, časopis oblikujete, to, kar ste rekli, osveščate kultura, umetnost, znanost, potem ga pa to se dogajalo v 1800 nekaj, ne vem točno. Urednik reče, pa se začne začudeno gledati. Rekel, naš prvi in edini interes je zadovoljiti delničarje. Kako osveščanje v kulturi, v zvišenih resnicah, kje je tista maksima dobro, lepo, pravično, ne, kateremu bi naj sledil vsak pošten in tudi nek intelektualec. Ampak kot ste omenili, da bova zagrizna v nekaj kislih jabolk, ste že napovedali, težko je izbrati najbolj kislo jabolko ali najmanj kislo za začetek. Ravno zato se pogovarjamo oziroma si želimo obojestransko, da bi prihajalo do teh rednih srečanj, ker bi lahko tudi na ustrezen način gledalci vse tisto prebavili, povzeli, ker teh tem je res dosti, ne, ker se dogajanja v vaši škofiji so izredno, v naši škofiji so izredno burna in verjamemo, da bomo s pogovorom vendarle uspeli tudi na marsikatero vprašanje gledalcev in gledalk tudi odgovoriti, saj to je končno namen. Morda za uvod bi pa kot istočnico vzel nekoga, ki ga zelo rad poslušam, to je namreč ameriški teolog, filozof in tudi egzorcist, dr. Chad Ripperger. In on ima izreden dar govora in njegove pridige, predavanja so izredno poslušana. In enkrat je postavil diagnozo današnjega časa, globalno. In ugotavlja, da se približujem nekako koncu civilizirane kulture oziroma kulturne kulture, če v tistem boljšem smislu. Ne? In govori, da smo v tej zadnji fazi pristali na površini, da je za zadnjo fazo, za katero verjame, da je, značilna površinskost, plitkost, banalnost, trivialnost, vse ti, torej, da so na vseh področjih življenja glavne tisto, kar prevladuje, sploh ni več poglobljenosti. Žal ugotavlja tudi teologiji, vsaj v enem delu. Bi to veljalo za Slovenijo ali za vašo škofijo tudi lahko, ta površinskost, plitkost? No, papež Frančišek temu pravi malo drugače, da danes nismo več priča spremembam v neki dobi, ampak smo priča spremembam dobe. Ja. Dejansko gre za globalizacijski proces, ki je zajel tako rekoč ves svet, seveda v različni intenziteti, to se pravi v različni intenzivnosti oziroma
načinih. Vemo, da je danes globalizacija tisto, kar nekako, za kar mislimo, da nas povezuje, tako preko komunikacije, financ, gospodarstva, seveda tudi politike, kulture, ne nazadnje tudi religije. Tako. Ampak opažamo pa, da se dogaja prav nasprotno. Ta globalizacija nas vedno bolj drobi. Ja. In tako vidimo iz nedavnih dogodkov tudi recimo v Ameriki, da ne moremo več govoriti o Združenih državah Amerike, ampak o razdruženih državah Amerike. Ne. Tudi nedavne volitve na Slovaškem, njihov rezultat, ne, tega proruskega kandidata, ki je zmagal na teh volitvah, govori vse bolj, da Evropa ni več združena ali poenotena, ampak razdružena Evropa. Ne. Torej interesi, če se malo zdaj ostaviva pri Evropi, so seveda zelo raznoliki, razdrobljeni, različni, seveda vse je tukaj vmes pa denar. Glejte, ta sprememba dobe je zelo pogojena z klimatskimi spremembami, z okoljskimi problematikami, z razpadom družine, potem z razpadom tudi ustanov ali struktur, ki so dejansko do sedaj veljale kot večne, kot stabilne, kot ne zavzete. Ne. In seveda med te ustanove, ki čutijo znotraj tudi to drobljenje, seveda spadajo tudi cerkve krščanske. Ne. Ja. Sem imel to možnost, da sem bil letos februarja od 5. do 12. v Pragi na sinodi celinski, ki se je seveda sestala iz 40 krajevnih cerkva Evrope. Nas je bilo več kot 40 škofov, seveda ostali so bili predstavniki laikov. In smo seveda ugotavljali to našo razdrobljenost tudi znotraj cerkva, različnost, ki ni samo zgodovinsko ali kulturno sedaj pogojena, ampak tudi zelo pod vplivom ali pa podari, recimo pod udarci vojne, ki se dogaja v Ukrajini. Ne, recimo ukrajinska cerkva, tako katoliško, zahodna ali rimsko-katoliška, kot tudi grko-katoliška, močno čuti to vojno kot izrinjanje na obrobje. Ne, seveda nemška cerkev, ki je na zahodu, pa čuti svoje obrobje, zlasti z problematiko soočanja s spolnimi zlorabami. Potem seveda z vprašanjem žensk v cerkvi, predvsem njihovega hierarhičnega dela oziroma njihove hierarhične udeležbe pri službah v cerkvi, duhovnice in podobno. In potem vprašanje družin, ločeni, istospolnih, to je za njih obrobje. To so zelo velike razlike v pojmovanju obrobja. Recimo škof v Sarajevu nam je dejal, nam ne govorite več o obrobju, ker naša cerkev v Sarajevu je itak na obrobju že stoletja. Ne? Nas zdaj še spravite samo nekam v center, da bomo preživeli. Ne? No in seveda, če gremo vse to skupaj, ne, za vsem tem pa le stoji nekje močan vpliv denarja. Ne? Namreč vse se vrti okrog denarja. Mi vemo, da recimo vojna v Ukrajini zaradi denarja. Ne? Gre za energetsko vprašanje, kaj bo z fosilnimi gorivi, ki seveda Kitajska in Rusija še ne veliko uporabljata, ne? Torej kaj bo tudi z plinom, ne? Tudi vprašanje, potem v zvezi s tem sankcij proti Rusiji, ne? Ki so vedno sankcije povezane z denarjem, ne glede, če so to gospodarske sankcije. Ne? Vidite, mi se danes sprašujemo tudi samo o tem, ne? Katera država še daje denar Ukrajini za oboroževanje, katera ne. In v tem seveda vidimo uspeh preživetja in zmage Ukrajine. Ne? Nihče se skoraj več danes ne sprašuje še o možnosti kakšnega mirovnega pogajanja med Ukrajino in Rusijo. Ne? Bi rekel, da bi se spravili ali na ta človeški nivo komunikacije, recimo kulture, humanosti in tako naprej. To je nekako odsotno. Mi vemo, da recimo danes Sveti sedež vodi intenzivno pogajalsko dogajanje preko kardinala Zuppija, Mateja Zuppija, s katerim se je že tudi srečal prav v Pragi in so se pogovarjali, sedaj vodi to intenzivno pogajanje za mir v Ukrajini, tako na področju Ukrajine, kot seveda tudi Moskve in seveda ne nazadnje tudi Kitajske.
Mislim, da je bil zdaj te dni tudi v Pekingu. Ne? Posod seveda ga spremljajo kot pogajalca, čeprav jasno. Ta pogajanja gre zelo dolgi rok. Javnost o njenih vsebinah in namenih ni toliko obveščena, tudi zaradi diplomatske uspešnosti teh pogajanj. Ampak seveda mi smo danes ljudje, ki imamo to težavo, vsi, to je tam naš kulturološki problem, vse ad hoc, dobiti vse takoj, sedaj, doseči vse takoj, sedaj in tudi priti do rešitev vse takoj in sedaj. Seveda bi bilo za nas vse zelo idealno, zelo lepo, da bi se vojna končala sedaj, ne? Ampak nažalost se najbrž ne bo. No in seveda vsa ta dogajanja tudi vplivajo na našo Slovenijo. Vidite, Slovenija je del globalizacijskih procesov, v katere je seveda vstopila hote ali ne hote, je majhna država, je del teh evropskih struktur, ampak seveda Slovenija ima to zelo veliko dediščino, te delitve med seboj v narodu kot takem, ki je tragična dediščina, in sicer ideoloških delitev, ki se nam ne vlečejo samo tja od druge svetovne vojne, ampak že prej, pred vojno, ko je prišlo do nekega razumskega najprej konflikta in potem pa že tudi čustvenega med liberalci in klerikalci. No in seveda Slovenija teh delitev nikakor ne more preseči. Je pa seveda zdaj tudi zadnje čase tudi doživljamo vedno bolj tudi ta pritisk na katoliško cerkev z strani, ne bom rekel samo laične, ampak zdaj že politične javnosti. Namreč ta globalizacijski proces, ne samo v Sloveniji, ampak tudi drugod po sveti, oziroma Slovenija je del tega ali pod vplivom tega, je izriniti katoliško cerkev na obrobje. To se pravi izven konteksta civilizacije, oziroma izven konteksta vsega, kar je dobrega celo, in jo narediti nezadnje malo skoraj za zločinsko ustanovo ali organizacijo. Ne? In seveda, zdaj smo videli tudi te spremembe v verskem zakonu, ko ne gre samo za ukinitev tega socialnega dela pomoči med duhovnikom in redovnikom, za njihovo delovanje v smislu 100% udeležbe participacije države pri tej pomoči na 60%. Gre bolj za to, tu duhovniki, na tega smo že navajeni, to za nas, bi rekli, dobro, je nek udarec, ampak vendar smo navajeni živeti od ljudi, od njihove dobrote in pomoči. Bolj nas pa boli to, škofe in duhovnike, da smo dejansko sedaj deklarirani po tem novem zakonu kot ustanova, ki ni javnega interesnega značaja. Ne? Yeah. Kljub, da ne naštevam zopet, ker to že skoraj postaja floskula, kljub mnogim karitativnim dejavnostim v tem našem prostoru, kljub temu, da skrbimo za veliko objektov sakralnega značaja, tako rekoč sami, ne samo, da vzdržujemo, ampak bi rekel, celo dobro negujemo, da so v ponos ne samo naši domovini oziroma nam Slovencem, pa tudi vsem, ki prihajajo k nam, kljub temu, da smo vedno tako rekoč prvi na krajih nesreč, predvsem sedaj naravnih, tudi to se je pokazalo letos poletju, ko so bile te ujme oziroma tudi povodni, je bila tukaj Karitas prva. In vendar, jaz se tukaj sprašujem, ne, ali ta naša sedanja dnevna politika razmišlja o tem, če več mi nismo javnega značaja oziroma pomena, nimamo pomena za javno sfero. Kaj bi se recimo zgodilo, da bi začeli pri nas v Prekmurju duhovniki zapirati Plečnikovo cerkev za turiste, za koncerte ali Martjancih cerkev za turiste in koncerte in odpirati samo za bogoslužja. Turnišče. Ne, dejansko bi največ bil kar veliki revolt, ne? V javnosti, pa se najbrž pa tudi v sami politiki. Ne? Ampak moram reči, da so duhovniki tukaj, seveda tudi škofje, zelo prizadeti. Bomo videli, kako se bodo stvari peljale naprej. Jaz mislim, da tukaj se nažalost stvari ne bodo končale, ampak naslednja etapa so lahko tukaj tudi ukinitev raznih koncesij strani države, predvsem našim vzgojnim ustanovam. Tudi z namenom prisiljevanja, da te ustanove tudi v svoje vrste uveljavljajo ideologijo LGTB, teorije spola,
in podobno. Ne. No in kot sem že omenil, denar. Ja, torej, vse posod je tukaj denar. Vidite, tukaj smo, tukaj v naši škofiji tudi zelo na udaru glede denarja. Vidite, škofija se sooča kar z nekaj problemi oziroma, bi rekel, problemi, ja, ki jih mediji napravijo potem za škandale proti škofu, prav zaradi denarja. Znači, imamo tukaj posameznike, opažam sedaj tudi celo neke strukture, skupine, ki si hočejo prilastiti denar, ki je denar cerkve oziroma župni, tudi zase, za svoje osebne namene oziroma tudi za svoje funkcioniranje znotraj teh lobijev. Tako da, seveda, če pa denar vmes, ne, v tem našem bitjem in žitju vsakodnevnem, ne, tudi, na žalost, tudi v Pomorju, Sobota je sedaj pod hudimi medijskimi pretresi, ne, aferami zaradi teh gospodarskih zadev, zaradi tudi drobnogleda raznih ustanov, pa je vse zopet tukaj vmes denar. In seveda, če je denar prvi igralec na sceni tega našega družbenega življenja, kulturnega življenja, posebej na tem tu prihaja do plitvosti. Ne, ne more biti tako, potem neke tako poglobljenosti, točno, ne duhovne, ne kulturne in kot se že omenili, tudi niti teološke. Tako. Ker v Svetem pismu piše, vir vsega zla je ljubezen do denarja. Denar ni nujno samo po sebi, ne, je menjalno sredstvo, ampak če ti ne črpaš svojega kreda, ne, kot se je Rebula svoj čas lepo izražal, ne, pokojni, ali pa svoje etične drže iz neke verskih resnic, hitro ostaneš na površini, ne, kjer te pa vodijo te strasti, čustva. Ne, težiš k temu, da bi hipoma zadovoljil svoje kaprice, svoje neke... In jaz mislim, da dejansko, gledajte, najin velik rojak Anton Trstenjak, ko je teolog, filozof, psiholog, je poskušal razumeti slovenskega človeka in je poskušal diagnosticirati značaj, je Vilku Novaku raje prepustil, ne, drugemu znanemu akademiku, opis diplomatsko, ja, ker je vedel, da je to zelo občutljiva tema. In dr. Novak je upal reči, da smo nezaupljivi, da imamo strah do oblasti. In potem drugi znani pomurec, dr. Jože Maglič, ne, neuropsiholog, je pa to nadaljeval in je v bistvu to dopolnil s tem, da je rekel, da nas ne moti oblast, kdorkoli je, samo naj nas pusti miru in da je tam nekje daleč. Torej, če oblast, v tem primeru cerkvena, ni več moralna avtoriteta, to, kar ste rekli, ne samo, da se jo materialno poskuša osiromašiti in kriminalizirati, potiskati na obrobje, ne sme niti spregovoriti več kot oblast, kot moralna avtoriteta, kaj je prav, kaj ne. In tu začne ta površinskost prevladovati tudi kot tista maksima, kot tisto, k čemu je dolžna cela država, cel narod stremeti. Ne vemo, kaj je družina. Potem abortus je zdravstveno vprašanje, prosim vas. Ne. Potem spreminjanje spola mora biti omogočeno. Potem ne vemo več zakramenti, kdo stoji za tem, kdo komu kaj podeljuje, kdo je za kaj odgovoren. Torej, to površinskost, ta plitkost, ta strah pred oblastjo, ne, se mi zdi, da se manifestira, da se odraža v tem, da se želi vsakršna avtoriteta, predvsem v cerkvi moralna, relativizirati, se jo tako, se začne upravičeno dvomiti, češ upravičeno dvomiti v njo, češ nima nam kaj povedati, ker nas, mi smemo zadovoljevati svoje ta trenutna čustva in tu nam ne sme stati nič ob poti. Ne. In žal, ne, to ne velja samo za laični del družbe, ne, ampak jaz mislim, da temu simptomu te značilnosti povzemajo vedno bolj tudi verni, ne, ki to površinskost, podkopavanje avtoritete, ne, priznavanje nekih moralnih postulatov, torej svetih izhodišče, tako rečem, ne, in to ste doživljali tudi na svoji koži, ste omenjali, pa, ker človek nekaj takega morda celo pričakuje od liberalne struje, ki tudi zelo podpira to globalistično idejo, ampak tam, kjer bi ljudje morali vendarle imeti še ta čut, ne, recimo med vernimi, če se samo mogoče vas smem dotakniti tega vprašanja za Turniščem, ker se tam zgodil narod, ali kaj se je tam zgodilo? Se je zgodilo verski punt, kaj, kako bi ti to označili iz tega konteksta, ki sem ne omenil? Ne, tam se je zgodil tudi denar.
Vseeno ostajate pri, pri identifikaciji problema skozi denar. No, to me ker pri turnišču je šlo za čisto normalen proces, ki je v cerkvi rekel, tako rekoč vsakodnevni. Ja, bilo in bo. Bilo je bilo, ja, tako gre, šlo je za menjavo patrov, ja. Tako kot drugje za zamenjavo recimo škofijskega župnika na drugo, na drugo župnijo. Tako tudi tukaj. Pater sem jaz pred 8 leti poklical v turnišče in ker sva z njihovim provincialom, torej z njihovim predstojnikom prijatelja še iz osnovne iz srednje šole, bila so skupaj v gimnaziji, skupaj na teološke fakulteti, skupaj posvečena duhovnika. Mi je nekako ugotil, zakaj sem jih poklical v turnišče, zato ker sem menirite vedno cenil in imel rad. To sem že povedal, zelo dobri. Zavzeti pastoralno, bi rekel, tudi modri patri, duhovniki, ki hitro zlezejo ljudem v srce. In se rekel, naj pride v turnišče, tukaj imamo romarsko, v srednje romarsko marijansko svetišče in pa seveda tudi je to župnijska cerkev, kjer je tudi župnija. No in patri so bili tukaj 8 let in seveda po 8 letih je pač provincijal dejal, da pač morajo oditi, zato ker pač jih ni. Enajstih, torej osmih letih je 11 manj, nekaj je umrlo, nekaj je zapustilo njihov red in seveda takrat sem jaz patro dejal, patro provincialo, da bo zelo hudo to pri ljudeh, pa ne zaradi ljudi kot takih. A to ste ampak, napovedali celo, ja, da, seveda, da me bodo raztrgali ljudje zaradi tega, dobesedno tako sem povedal, ampak sem vedel, zakaj se bo zgodilo. Namreč mi imamo tukaj v Škofiji problem, to, kar sem menil, ljudi, ki jim diši crkveni denar in so med seboj povezani, tudi preko medijev zelo delujoči. In seveda, da bodo ti ljudje potem aktivirali to, ta njihov odhod proti meni. Preko medijev. Ne? To se je zgodilo že zdaj zadnja leta v vseh teh menjavah. Recimo, jaz zelo blagorujem škofe po Sloveniji, oni lahko recimo mirno naredijo projekt prestrukturiranja župnij, ali ukinjanja župnij, ali dekanij. Tam, drugod, to dejansko tam lokalne medije opišejo kot novost, kot nekaj, kar je bilo nujno, kot nekaj, kar zelo podpirajo, kot izziv in znamenje časa, na katere je treba odgovoriti. Pri nas je vsaka poteza menjave že kaplana za zločin, ki ga naredi škof. Namreč zakaj? Zaradi medije. Mi moramo vedeti, da tukaj so interesi onemogočiti recimo soboškega škofa, ga oblatiti, tudi o njem lagat in kot se že prej menili, neresnice, neresnice ali grobo rečen laž na laž, potem postane resnica s časoma. In ta škof postane potem tudi v javnosti popolnoma diskreditiran oziroma omadeževan. To je predstopna eliminacija, diskreditacija najprej potem. Tako, tudi to, ja. Se sričan, eliminacija. In z leti to uspe. Ne? In seveda ti ljudje, ki to počnejo, ki aktivirajo medije, se hvalijo, da bodo s tem strajali do konca, dokler škofa ne bodo od tukaj spravili stran. Ampak jaz sem to papežu Frančišku lansko leto razložil to našo situacijo, tudi glede vseh teh zlorab, finančnih, zlorab položaja, določenega župnika, rekel, kršitev celibata pri kakem, potem seveda tudi zlorab spolnih. In sem mu rekel, meni se je škofija zaradi tega raztreščila na prafraktorje. Jaz več ne vem, kako naj to škofijo skup spravljam. Mi je rekel, papež Frančišek tole, nič hudega, če se ti je raztreščila na prafraktorje. Pomembno je, da se ti naredi in delaš tisto, kar moraš narediti kot škof. Tudi, če imaš še na koncu samo 3-4 vernike, pa ti pa še kakšen duhovnik pojdite naprej. Se pravi, se ne vprašate, če ta poteza bo populistična ali pa dobro sprejeta, ne smete pristati ne, na njihovo logiko, ker dejansko to, kar sva prej rekla, ne, razum neko cerkveno pravo, logika, neka, da ste moralna avtoriteta, da je to običajno, vse to zdaj, se pravi, mene moti in jaz imam pravico to zdaj izkoristiti maksimalno v svojem nasprotovanju. Mislim, da je bila to prelepa kost, da jo ne bi izkoristili, tako mediji kot tistim, ki jim je trn v očesu. No, recimo, rekli ste avtoriteta danes. Doma danes avtoriteta. Doma avtoriteta. Samo tisti, ki ima denar. Ja, ja, drugi ne. Torej, moralnih avtoritet tako rekoč danes skoraj ni. Zakaj? Zato, ker jih ne sprejemamo zaradi tega, ker nam izprašujejo vest, ki nam je močno obremenjeno.
Ja. Moralna inertera nam zelo, recimo jaz to doživljam, ko grem po cesti ali kam prijem kakšno ustanovo, ljudje se počutijo zelo nelogodno ob srečanju z menoj, ker jim zbudim vest za neke stvari, ki mogoče v njihovem življenju niso bile prav. Ali je recimo to, ne vem, ne hodijo k maši, ja, ne molijo, ja, ali so ločeni, ali je kdo recimo naredil abortus, ali je mogoče nekdo uporablja kontracepcijo. Torej vse zadeve, ki so povezane z katoliško moralo, danes pri ljudeh moram reči, da niso sprejete. Pri naših vernikih tudi ne. Namreč verniki danes ne sprejemajo katoliško moralo, tako kot uči cerkev. Oni sicer pravijo, da verujejo, oni se pravi, da verujejo, da hodijo v cerkev, vendar katoliške morale ne sprejmajo. Mi moramo vedeti, da imamo med našimi katoliškimi verniki 70% ljudi, ki sprejmajo eutanazijo in jo odobravajo. Mi moramo vedeti, da na našim verniki imamo 70% ljudi, ki volijo na volitvah politike, ki so proti katoliškemu socialnemu nauku. To se pravi, ki zagovarjajo abortus, ki zagovarjajo, reko, tako rekoč, plenjenje lastnine cerkve, ne, ki zagovarjajo tudi razkroj družine in podobne reči. Torej, tisto, kar ni skladu z socialnim naukom, oziroma bolj natančno še s evangelskim sporočilom o človeku in o življenju in o pravičnosti. No? In to škof seveda v tem oziru nima avtoritete. Ker škof je samo tisti, ki postaje ne bodi vsega treba. In tu recimo v našem pomorskem prostoru je škof zelo neugodna osebnost za javnost, predvsem tisto sfero, ki ima veliko upravlja z denarjem in pa z mahinacijami. Zato, ker v njem vidijo nekoga, ki je avtomatsko že zaradi svojega položaja moteč element, če vzbira celo nasprotni element. Ja, treba samo načrtno zoprstaviti, ker škodi našim načrtom. Tako, in seveda potem se na to pojavljajo določene civilne inicijative, kao da so to zrasle te inicijative torej v naši krščanski sferi, ampak so to inicijative, seveda, ki zlorabljajo ta položaj škofa proti njemu. In to se je lansko leto videlo tudi, ko smo srečanje Hrvatov, oziroma Slovencev, Hrvatov in Mađarov v Betnicih. Ker ste Mađarom postali? Tako sem počel Mađaron, ja. Iz velikega Slovenca naenkrat Mađarom. Ker versko slike z Mađari. Tako, to se je videlo tudi potem, pred 4 leti, ko smo imeli stoletnico združitve prekmurskih Slovencev z matičnim narodom. Ko nisem dovolil, da bi to obletnico zlorabil za spore med Slovenci in Mađari, ampak za nekako za povezovanje še naprej, živimo skupaj tukaj na enem prostoru. In seveda to se je zopet zdaj to pojavilo v Patrih, v Turnišču, ta zadeva, in tudi v obhodu nedanjega župnika iz Polane. Ja, ta zadeva je tako, ne, tudi s polanskim gospodom je bil tukaj 9 let, sva imela zelo tudi intenzivne pogovore o raznih teh najinih vprašanjih odprtih, predvsem tudi kar se tiče njegovega sprejema škofa in seveda tudi problem njegove avtoritete škofa v odnosu do njega, potem seveda tudi njegove udeležbe pri mesečnih srečanjih duhovnikov oziroma neudeležbe, potem njegove neudeležbe pri srečanju ob dnevu posvečenega ali duhovniškega posvečenja, vedno v juniju. No in seveda, prišlo je pa seveda do tega, rekel, kratkega stika med nami, med nama lanskega novembra, ko je polanski župan prosil torej župnika, da bi blagoslovil vino za Martinovo. Ja. Namreč jaz to zelo podpiram, te blagoslove, da jih delajo, upravljajo duhovniki, ne nekdo drug, ne igralci, tako, ampak duhovnik. Ja. Če je blagoslov, naj bo to liturgični in tudi kulturni lep dogodek. Tako. In to je za mene zelo v redu, ker hkrati tudi nagovarja, tudi ljudi spodbuja k temu, da se zahvaljamo tudi za ta dar dobrine, dobrega vina. No in gospod je to odbil. Tudi zaradi tega, ker pač občina ni hotela plačevati oziroma dati donacije za obnovo cerkve. Smo spet pri denarju, ja. Dobro, pri denarju, ampak seveda donacije mu ni hotela dati, zato ker gospod ni prikazal finančnega priliva oziroma finančnega toka, torej stanja finančnega, da bi lahko občina na to seveda
naredila tudi nek svoj predračun, da bi v to vključila. Kar bi bilo za pričakovati. No, in potem je gospod povedal, da ne dovoli, da bi niti škof prišel tja vino blagoslovit. Ne? To pa je že precedent, to je pa že dansko, rekel, tisto. Ja, ne, to je že lahko kazensko pregonljivo, ne? Po cerkvenem kanonu. Zdaj, jaz tu nisem reagiral in tem sem prosil turniške patre, da načel od njih to blagosloviti. In naslednji dan mi je gospod poslal mesič. Često si vidva s županom to tako skarirala oziroma blagoslovila to vino. Potem si iščita s 1. januarja novega župnika, jaz odhajam. Zdaj, ok, v redu, jaz te da bom silo, čeprav potem sva se našla z dekanom lendavskim k njemu na pogovore in se ga prosil, vendar naj se premisli, na ustane, naj tudi ustane duhovnik. Vem, da je bila tudi njegova obnova, ta te cerkve zelo naporna tudi zanj in sem predlagal eno leto torej, tega dopusta, da malo premisli o sebi, da se malo nabere moči in sem ga tudi zaprosil, da bi v lendavski dekaniji vršil tudi duhovniško službo po potrebi, ko bi ga pač kdo rabil v duhovni, torej na župniji. In prosil sem ga tudi, če bi lahko delal oziroma podeljeval zakramente v bolnišnici. In od tega nič ni bilo. Z pojasnilom? Ne. Pač rekel mi je, da ne bo, da bo mogoče kje drugje. Tudi, da bo pač neka romanja v Međugorje, on bo vršil. Torej, pa se je vredo tudi to, da je ampak vsaj v bolnišnici. Je rekel, dobro se bo zmenil z odgovornim za to pastoralo. In seveda potem sem mu rekel, da naj se dogovori, vendar do tega dogovor ni prišlo. No in potem je on šel mimo moje vednosti tudi do tega, do nove etape svojega življenja in sicer v Švico, na eno škofijo, kjer bi se inkarniral kot duhovnik za 5 let. Jaz te nisem vedel, meni je potem, ko se je že vse dogovoril z župnijskim pastoralnim svetom, prišel k meni, sem mu zopet dal dovolenje za to, da lahko odide, sem mu dal tudi razrešnico za 5 let. Ampak se rekel, če me bo pa škof prošel tam, kakšni za pojasnila, jih bom pa moral dati. Tudi v tvojih torej dejanjih, tudi v tvojem vedenju. In seveda potem sem prosil, kaj se je zgodilo, je potem res škof me prosil. Preko svojega generalnega vikarja mi je učital celo, kako se vi to greste, kako duhovnik lahko prinaša, prihaja k vam, k nam, kar? Preko škofove vednosti in dovolenja. Kaj je nad vami? No in seveda potem sem jaz pač njemu razložil vso to situacijo, kako in kaj v zvezi z njimi. Oni so meni odgovorili, v redu, vse bi še nekako razumeli, ne razumemo pa, da ni sprejel nobene pastoralne naloge v dekaniji. To pa je za nas znamenje, da ni odprt za dialog in sodelovanje in zato seveda tudi ga ne sprejmemo. No in seveda potem po Facebooku se je razjezil, pisal, da sem je vsega kriv, da sem mu uničil življenje in tako naprej. No in jaz sem potem prosil celjskega škofa, Maksimiljana, naj nekako pomaga razrešiti to situacijo, če ima kako mesto, naj ga sprejme v svojo župnijo in to je celjski škof naredil. In upam, da bo stvar nekako tam to dobila neke bolj normalne okvire, da se bo tudi njegovo življenje umirilo. Vendar moram podariti, da ni lepo, da se govorijo neresnice o škofu in to celo. Če se želi iz muhe narediti slon, potem treba nekaj dodati, da bo iz muhe slon nastal in to težko z resnico narediš. In to zgodbo, hočem zopet povedati, je zopet lansiral denar. Zopet ta ista skupina je lansirala v medije z svojo zgodbo, z svojimi sporočili, zavajanji, zopet, da bi oblatili škof. Ja, se to se potem kot, ja, tako. Ta princip se potem vedno znova izkaže, ne, da se iščejo priložnosti in vsaka priložnost jim pride prav, čeprav vas prav razumem, da se res naj gre za užaljenost, za neko, v vsakem življenju se dogajajo neke deviacije, odstopanja, ampak iz tega narediti eksces, ki naj odmeva, ki naj nekaj dokazuje, da vem karkoli že vašo, nekomunikativnost, nesposobnost za pogovor, ne. In, ampak vseeno je to tisto, ne, kar nekaj potrjuje, kar sem mislim, da sva rekla, da ta čustveni vidik, pa ne tista globoka čustva, ker med globoka čustva bi tudi sodilo, ne vem, ponižnost, ne vem,
poslušnost, ampak tu gre za tisto užaljenost, ne, to mi ni všeč, zato in vsi drugi morate to upoštevati, ker če sem jaz užaljen, imam jaz prav, ne, in vi nimate prav, če sem se zaradi nečesa užalil, ne. In zdaj smo dejansko v tej dobi kulturi izključevanja, kultura zavračanja. Torej, ta moja subjektivnost je tudi vam merilo. Ali pa celo odmetavanja. Ja, to ste zanimivo rekli, ker v angleščini se rekli cancel culture in se težko Sloveni. In sem poiskal nekaj ta dva... Papežev izraz je to, kultura odmetavanja. A celo, a ja. To mi nisi več uporaben, te odvržem, ne. Ja, in te ja, ne rabim, pa vzamem zopet nekoga drugega, kot produkt ali izdelek, da ga uporabim, potem odmetavam. Da. To se dogaja v službah, to se dogaja. Ja, in s človekom je danes najmanj, in zlasti, če je medijsko podprto, za kako potem ne bi doseglo pri nekritičnih bralcih, poslušalcih učinka. In jaz pravim, da žal je, ne, kar ugotavljamo, da ta učinek je. Sicer moja kritika bila, da, bi bila, da tudi strani teologov ali pa cerkve prihajajo včasih mešana sporočila, ni dolgo tega, ker sem se pogovarjal z enim duhovnikom, ki je rekel, da je pekel najverjetneje prazen. Ne. Zdaj pa, če imate tako, ne vem, tako sporočilo, da karkoli delaš, ne. V Ameriki se že ne verjame v resnično navzočnost. Število neporočenih sploh ni odvisno, ali so verni ali neverni. Se pravi, ta relativistični, da ni kazni, da ni Božje sodbe, da ni ono stranstvo. Naš zelo znan teolog, sedaj Božje služabnik Anton Strle, je na nekem javnem predavanju skliknil, kam pa pridemo, če ni pekla? Ne? Pa se, pa, potem je Kristus zaskon cerkev. Dejansko, ja, glede, pekel je dejansko v Svetem pismu razodeta stvarnost. Ja, ne? Spada v razodetje. Kristus je v peklu zelo jasno spregovoril v različnih svojih prilikah. Kar večkrat, ja. In tudi upozoril na nevarnosti, da ne bi slučajno zašli tja. In nas vse upozoril k budnosti ali povabil k budnosti, da smo vedno, ker ne vemo ne dneva, ne ure, kdaj bo prišel gospodar za sodbo. In seveda... Pet ta, pametnih devic, pet modrih tako, z lampami. Tako, tega je res veliko, ne, potem... Jok in stok in škripanje z odmi. Ja. Boljše bilo, da sem v mlinski kam obesi. Ogromne ja. Teh upozorili. Tako da to ni za prezretje, ne. Sicer mi imamo, Kristus nam razodeva Boga kot očeta, ne, ja. Kot usmiljenjenega, kot dobrega. Ja. Vendar tu noter vstopa tudi pravičnost, ne. Ampak nepravično zaradi pravičnosti, niti nepravičnost zaradi, zaradi odnosov, ampak pravičnost zaradi narave samega Boga. Točno. Zdaj, ker Bog je neizmerna svetost, je življenja ljubeči Gospod, je vsemogočen, je dober in zaradi tega ga ne moremo zlorabljati oziroma ga ne moremo prilagati svojim trenutnim, mnogokrat egoističnim potrebam, tudi po tako imenovanem usmiljenju, ki lahko hitro razrablja. Usmiljenje tudi vedno povzroča oziroma pogojuje odgovornost. Tako. Ne? Če ste vi usmiljeni do mene, sem jaz odgovoren, da to usmiljenje sprejmem in seveda to usmiljenje cenim, ga vrednotim in seveda se tudi nazaj, nazaj z usmiljenjem odzivam. In seveda ta medsebojni, bi rekel, ta medsebojna povezava ali dialog med nama, ki mu pravimo usmiljenje, pa temelji na pravičnosti. Pravičnosti in resnici. Sej, malo sva prešla to na eno pol ure, ampak nisva tako strogo odmerila, ravno zaradi tega, ker tek sebin polno. Mogoče bi lahko, če vaša zaključna misel samo v tem, nekem mojem zdajle razmišljanju, da dejansko si upajo vse to delati, ker ne čutijo, da bi za to kdorkoli odgovarjali. Točno tako, ja. Ja, tako ne. Komorkoli ali kakorkoli za to odgovarjali. Nekaj ni čuta za odgovornost več. Seveda, obstajajo tu odgovornost potem sodišče, tako cerkveno, kot tudi civilno. Ampak veste, v cerkvenem pomenu sodišče vedno pomeni samo spodbudo k spreobrnenju. Ne kaznovanju. In seveda zdaj, če kazen ne pomaga tudi v tem pomenu na odnosu do teh takšnih in drugačnih prekrškov, vse ne gre samo za denar, gre tudi za zlorabo reko, celibata in podobnih tako. Reči ali pa položaja. Potem seveda tudi nobene kazen neč ne poveni. Saj vemo, da kazen ne spreminja kaznovanih, ne, niti zapornikov. Ne. Ampak tukaj je vse skupaj vprašanje srca. Ja.
gre za vprašanje srca, torej gre za tisto koinonijo oziroma za ljubezen, ki stopa v mene. Tu pa so seveda na delu tiste milosti, ki jih daje Bog. Stopamo na področje mistike, askeze, ki je v Sloveniji zelo odsotna tudi v cerkvi in to je velik problem za katoliško cerkev v Sloveniji in sve to je lahko eno od naslednjih vprašanj. No, imamo tukaj tudi, ja, rekel tako vprašanje, ki je zelo sedaj med ljudmi povzroča razburjenje, negotovost in tako vprašanje Birme ne, in pa Botrov, tem pa tudi lahko daj prihodnič. Gotovo, ker mislim, da se zatem zopet skriva podobna beseda kot svoje zdajle, odgovornost, ne? Mogoče kdaj si odgovoren, zakaj si odgovoren in kdaj si odgovoren kot boter ali kot vernik, kot župljan. Na TV jaz ne bežimo odgovornosti, tudi za pripravo takih oddaj, tudi za tem, kar povemo. Ne? In gledalce morda torej ste dali istočnico za najno naslednje srečanje, kaj bo tema. Pa lahko Birma in birmanski botr. Lahko, tako. Jaz bom takoj dodal, da z tega zornega kota tudi, kaj to pomeni z vidika odgovornosti. Ne? Monsignor dr. Peter Štumpf, najlepša hvala za tele tri četrt urice. Bilo je veliko povedanega, veliko še pa ostaja. To pa bo, drage gledalke in gledalci, povedano čez mesec dni v naslednji oddaji Škof mimo Prižnice. Gospod Škof, še enkrat najlepša hvala. Hvala vam.